Je pa navadi, jaz fotografiram naravo in skušam ustvarjati neko brezčasnost, ker narava tudi seveda daje in mogoče starejša mesta, starejše predele mesta. In tokrat dejansko, ko smo sodelovali pri tej razstavi, je bilo naloga, da to naravo in brezčasnost povežem z Luko Koper in dejansko umestim to zeleno okolje, naše pristanišče. In se pravi, to je bila kot neka nova ideja, nov zagon. In se pravi, ko se različne ideje sklade in se stavijo, nastane lahko nekaj novega, nekaj lepega, kot je ta razstava.